Zelo pomembno je, da razlikujemo med desetiškim in naravnim logaritmom. Desetiški logaritem je logaritem, ki ima osnovo 10. Se pravi, zapišemo log, potem pa tukaj na mestu osnove 10 in pa logaritmant x. No in po dogovoru mi te desetke ne pišemo, če gre za desetiški logaritem. Se pravi, če bo pisal logaritem, a ne, brez neke osnove pa x, potem moramo vedeti, da gre za desetiški logaritem. Na drugi strani, naravni logaritem je pa logaritem, kjer je osnova e, se pravi tisto iracionalno število e in zapišemo ga potem, pa še seveda x tukajle in zapišemo ga kot naravni logaritem, se pravi ln. To je okrajšava za logaritmus naturalis in pa zraven x. Tako da, če pogledate na vaše kalkulatorje, morate nekje najti tipko log, a ne, to bo, vsi kalkulatorji načeloma računajo v desetiških logaritmih, se pravi, imate tipko log za desetiški logaritem, za naravni logaritem pa tipka ln. Se pravi, dobro je, da poiščete te dve tipki, a ne, če imate vsaj, tak malo naprednejši kalkulator oziroma kalkulator, ki lahko računa malo več kot samo tiste osnovne računske operacije, morate sigurno, imeti gor log in pa ln tipko, zato ker kasneje bomo za logaritme uporabljali tudi kalkulator.